Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 30. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Janeza Ciglerja Kralja, ministra za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Seveda, to ni zgodba o tem, kaj se dogaja na ministrstvu, s katerimi super projekti se ukvarjajo in kako so oh in sploh uspešni, kot bi od politika na najvišjem položaju to lahko pričakovali. V času snemanja je Janez na položaju ministra nekaj manj kot 2 leti in v pogovoru je priznal, da predtem v karieri še ni vodil večjih sistemov, razen ko je bil poverjenik za mednarodne odnose pri skautih. Zato je seveda, kot Mojzes ob gorečem grmu, povabilu k ministrovanju najprej dejal ne, nikakor ne, hvala. V podcastu sva se z Janezom pogovarjali o tem, kako človek, ki je kar naenkrat soočen s tako velikim izzivom in takšnimi obremenitvami, sploh izreče svoj da. Kaj mora na takšni funkciji zapustiti, kako to vpliva na njegov odnos z ženo in otroki, kaj dobrega mu to na drugi strani prinaša in seveda, to sem moral vprašati, tudi kako misli, da se bo od ugodnosti, ki jih ministrska funkcija prinaša, enkrat zmožen tudi oddaljiti. Poslušaj še več epizod Gorečega grma, tako da na telefon naložiš ustrezno aplikacijo, najbrž Google Podcast, iTunes ali katero drugo, in se naroči nanj. Sicer pa mi piši na matej@socialna-akademija.si ali pa se pridruži Facebook skupini Goreči grm. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Janez, dobrodošel v 30. epizodi mojega podcasta. Živjo, Matej, lepo, da sem tu. Poznava se že več kot 20 leti, pa vendar v zadnjih 2 letih se praktično nisva slišala, samo enkrat na enem malo večjem dogodku. In ko sem ti čestitev, ko ste postali zelo velika družina in sem rekel, da bo treba novo kategorijo dodati. To je pa res in ob tem je bil moj komentar, bravo, minister čestita že za 6. otroka, škof pa pride šele pri 7. krstit, tako da je ministrstvo za enkrat bolj odzivno. Sem bil počaščen, ko si mi to rekel. Zdaj le, hmal, ko to snemava, bo 2. obletnica tega, ko si postal minister in s tem se ti je najbrž življenje zelo spremenilo. Ne vem točno kje, ampak nekje mi je na uho prišlo tudi, in to je bil tudi eden od povodov, zakaj sem te povabil prav zdaj, da je bila ta akcija, ki jo velik moških dela, Exodus 90, in jo tudi oba letos delava, povod tudi do neke mere za tvoje ministrovanje. Naj povem za tiste, ki ne poznate, gre za 90-dnevno akcijo, ko imaš eno aplikacijo na telefonu in imaš noter askeze, bratstvo z drugimi možmi in pa poglobljeno molitev v 90-ih dneh, neko čiščenje samega sebe oziroma predvsem pot skupaj z Mojzesom skozi puščavo. Dej povej zgodbo, kako je ta aplikacija oziroma ta akcija Exodus 90, ki si jo pred 2 letoma delu vplivala na to, da si postal minister. Exodus, zanimivo, je bil prvi izziv preko mojega prijatelja Slavkota Lenarta z Koroške, skautskega brata najinga, skupnega prijatelja tudi, ki me je že, lahko rečem, januarja 2019 izzval prvič. Ko sem pogledal predvsem askeze takrat, sem ugotovil, da jaz nisem zrel za to, da mislim, ocenil sem, da ne bi zmogel, da nisem na taki ravni duhovni in telesni in da to pač še ni zame, da ne bom zmogel. In katere askeze so te najbolj prestrašile? Mislim, da kar komplet z mrzlim tušem, sredinimi in petkovimi posti, ta je mogoče še hujš, k mrzl tuš, ne? Sladkarije in alkohol, recimo, da tudi kar v tem vrstnem redu, kot sem naštel. Te so bile kar hude. Predstavljal sem si tudi, da je nemogoče, da bi si lahko vzel v normalnem življenju 1 uro na dan molitve poglobljene. Tako da sem takrat Slavkota zavrnil, sem mu zahvalil, ampak povedal, da mislim, da ne zmorem tega. Zanimivo, da je Slavko bil vztrajen in me potem čez 1 leto spet opomnil, da Exodus še vedno teče in da se bo januarja začel. Sem pa začel resno razmišljati. Male razločevati. Moj prvi odziv je bil, ja, Slavko, bi se jaz pol kaki vaši bratovščini na Koroškem pridružil. Pa je rekel, da to se ne da. Da pač je srečanje bratovščine tok pomemben del
teh duhovnih vaj, jaz temu rečem kar duhovne vaje, da pač ne morem nadaljavo tega delati. In po me je spodbudil, da bi si v Ljubljani, bliže domu, našel eno bratovščino. To mi ni bilo blizu, ker se mi nekak ni dalo, nisem si predstavil, da bi se po službi utrujen še nazaj v Ljubljano vračal. Potem pa me je Slavko spodbudil, predvsem pa tudi Klaudija, moja žena, zakaj ne bi pisal nekaj moškim iz moje župnije, komenda, in da bom gotovo dobil še 5 bratov, ki bi bili zainteresirani, ampak bi jih bo to privlačilo. In res sem po prvotnem upiranju napisal mail, mislim, da 4, jaz jih nisem toliko poznal, en nabor sva naredila s Klaudijo skupaj, kdo bi lahko bil, in neverjetno, lahko zdaj rečem, da za tizga, ki sem si najmanj mislil, on je prvi odgovoril, wow, zakaj pa ne, mogoče pa glih nekaj takega rabim, ne. In v bistvu smo bili v enem dnevu, bratovščina. Razprodani. Razprodani in lej, zdaj že 2 leti delamo, ne. No, ampak to je bil prihod noter, ne, potem se pa to dogaja ena 90-dnevna pot. Mhm. In med to potjo se je zgodilo marsikaj, če prav vem, ne? Šarci odstopil, razne kalkulacije so se vršile, kaj se je vse zgodilo. En brat je rekel že po prvem ali po par tednih naše bratovščine odstopil Šarci, je rekel, kaj še bo, ne? Po 90-ih dneh. Če skrajšam vse skupaj, sem prišel v igro, da bi bil kandidat za ministra za delo. Recimo, januarja smo začeli z 90-dnevnim programom. Februarja, nekje konc februarja, sem bil že v igri za kandidata. Ne? In jaz zdaj, ko gledam nazaj, razumem, da je bilo ta bratovščina in ta povabila preko Slavkota in to, kar smo začeli delati, askeze, program, ki je usmerjen k temu, da se vedno bolj odpovedujemo svojemu egu, svojemu udobju in gremo v to, da prepuščamo kontrolo, Gospodu seveda, da je bila v bistvu že neka, lahko rečem, kar božja priprava k temu klicu, ne, ki ga nisem niti slutil še januarja, februarja je bil že konkreten klic, ne, marca, pol sred marca smo že prisegli in še to povem, jaz mislim, da marca, aprila, do srede maja ne bi zdržal v teh težkih okoliščinah zaradi COVID-a. Spomnimo se, da je bil takrat ta prvi val domovi za starejše in tako naprej, nepoznano območje in prihodnost. Jaz brez te priprave od januarja, jaz mislim, da bi težko toliko stabilno zdržal tisto prvo obdobje. Kako si pa to čutil? Čutil sem pa čist skozi to, da sem lahko sam sledil temu klicu give up control. Ne? Takrat je bil sam še v angleščini ta Exodus in smo ga vsi v angleščini brali in zelo, zelo močen klic je bil give up control, prepusti nadzor. Ne? Hkrati pa v tem give up control zelo močen klic k temu, da pa se daš na razpolago. Ne? Da se daš na razpolago, da narediš vse, kar je mogoče, da si tam na voljo za druge. Ne? Moški poklican, da si moški za druge. V prvi vrsti za ženo in otroke, to je zelo močen klic, ne? In v drugi vrsti za svoje brate in sestre v Kristusu. Ne? Kar sem pa še opazil. Tretji pa najbrž še za cel narod, očitno. Ja, tretji pa zgledati še klic k temu, ja, da služiš, lahko rečem, domovini, skupnosti svoji, najširši. Prijatelj Jožef Horvat večkrat citira Platona, da se človek ne rodi samo zase in za svojo družino, ampak tudi za domovino, za državo. Mislim, da je nekaj tega v tem. Vračam se nazaj k Exodusu in kje me je nagovarjal oziroma kaj mi je še dajo. V tistem prvem 90-dnevnem času sem zelo opazil prehod, mislim, da po enih 8 tednih iz give up control povabilo k surrender control. To se mi je zelo pa takle, wow, ko že misliš, da gledaš daleč po BP-evo, a ne, glej še dle. In en tak klic k temu, da res naredim, kar je v moji moči, se dam na razpolago, odgovorim na klic, hkrat pa vem, da ni vse v moji moči in da znam takrat tudi pustiti Gospodu prostor. Ti, ampak nadzor načeloma je ena dost pozitivna beseda, dokler ga imaš ti, ne dokler ga imajo drugi nad tabo. Ne? Kaj se ti zdi, k čemu konkretno te ta stavek vabi, oziroma te dva stavka, give up pa surrender control, kaj je bil prej nadzor, ki si ga želel imeti, pa te je potem vabilo, da ga predaš? Wow, kako globoko vprašanje. Dejansko sem spoznal sebe. Jaz sem bil v sebi prepričan in to je napuh. Jaz sem bil v sebi prepričan, da nisem control freak, da jaz ne potrebujem nadzora. Res sem bil, prav živel sem v tem prepričanju.
In o tem sem potem skozi pogovore z brati, skozi molitve, skozi vsa premišljevanja, vse to, kar ti Exodus ponuja, a ne, kar ti suportira, te suportira v tem molitvi in razmišljanju, duhovni rasti, sem spoznal, da pravzaprav sem zelo navezan na določena odobja, na določene egoizme. Mislim, da me je prav razbil, ker pač, lej, živel sem prepričan, da sem jaz zelo dober človek. Kar v redu, ne? Ja, vsi imamo občutek, da smo kar v redu. Ne? Tako, kar v redu, da pravzaprav niti pri meni ni treba kaj veliko popravljati pa nastavljati, da dovolj, bi rekel, se dajem na razpolago, Klaudi, otrokom, vsem ostalim, ki pač potrebujejo. Ne? To je bil predvsem tist, kjer sem mogel začeti predajati kontrolo in začeti tudi realno sebe dojemati, skozi Božje oči dojemati in luščiti, če si vzame prispodobo iz Narnije, luščiti ta ovoj okrog sebe, ne, kot čebulne plasti. Sem začel do sebe prihajati. No. Sej biti na čelu enega tako velizga sistema, kot je ministrstvo, ki je pravzaprav, koliko je v sami hiši? V sami hiši je 330 ljudi, moramo pa vedeti... Ampak so pa še vsi uradi za zaposlovanje. Ja, pa, tako, moramo vedeti, to še cela mreža zavodov za zaposlovanje, centrov za socialno delo, inšpekcija za delo, pa če greva pa še širše, so pa še vsi socialno-varstveni zavodi, domovi za starejše, VDC, CUDV in tako naprej. Ki jih v bistvu skor 100% financirate, ne, ampak niso, so pa avtonomni, ampak imaš še zmer veliko pravka. Imajo svoje uprave sicer, ampak so direktno pod našim resorjem, torej v preteklih dveh letih sem se neverjetno veliko res ukvarjal predvsem z domovi za starejše, socialno-varstveni zavodi, to še nimimo. Ravno zdaj smo tudi v enem obdobju, ko se malo več z njimi ukvarjamo, sicer v drugem smislu, a ne? Takrat smo se bolj zaradi nevarnosti, pomankanja opreme, zaradi strahu, postavljali smo šele organizacijo, kako se bomo ob vdoru virusa organizirali, kaj s stanovalkami, stanovalci, da bi jih čim bolj zaščitili. Zdaj je bolj problem zaposleni, pomankanje zaposlenih pa prerasporejanje, da lahko zagotavljamo stabilno in nemoteno dobro oskrbo. No? No, ampak, a veš, ta velikanski sistem, ne? Človek, torej Mojzes proti faraonu, ki je bil največji kralj ali tistega časa, ne? Ali pa Janez proti celmu, mislim proti, na čelu celega ministrstva z vsemi dodatnimi stvarmi, kaj lahko s takimi potiski sploh narediš, ne? Ali imaš včasih občutek, da itak bi enak laufal, če te ni, ne? Tu ker tak sistem ima nek ustrajnostni moment, kad ti tak ne moraš kaj dosti. Hvala Bogu, da ga ima. To je tudi, lahko rečem, ena varnostna, ali pa ena varovalka, da se zadeve pač, se veš, ko v politiki grejo mandati od začetka čez sredino proti koncu in da se v tistem času konc mandata pa do, bi rekel, sestave nove vlade stvari ne sesujejo pa nehajo delovati. Hvala Bogu je ta varovalka, da administracija stvari po ustrajnostnem momentu ali pa po tej organizaciji, po zakonih, če hočeš, ne, čist na suho, tečejo naprej. Sam sem ugotovil, da svojimi talenti ali pa pač, ker sem že dobil ta klic, ali ne, poklic, sem rekel, ok, nekaj že mora biti na tem, torej nekaj mojega bo prav prišlo temu sistemu. Ne. In moje ugotovitev zdaj le po dveh letih je, da lahko ta sistem, te zaposlene, dobro motiviraš. Seveda jih pa lahko dobro motiviraš, kar sem jaz svojo ekipo naredil, če jih povabiš v ekipo. Ne. Najprej sem res, sem jih pozdravil, sem se predstavil in jih povabil v ekipo. Povedal sem jim tudi, da sem brez njih nemočen, ker en sam ne more nič, če nima teh 330 najprej ob sebi ali pa za sabo in potem še vseh unih, ne vem, nekaj tisoč po vseh ostalih strukturah. Ne. Tako da to je bilo prvo. Drugo, kar je bilo, sem se lotil čist po znanju, ki sem ga pridobil največ, ne boš verjel, ali pa boš verjel, v času skautov, sem se lotil strateškega načrtovanja. Sej načrt smo imeli pravzaprav pripravljen že prej, potem smo ga sam še mogli malo prilagoditi realnim dejanskim razmeram. Ki so bile čist nove v COVID-u. Ki so bile čist nove, ja. In v bistvu s tem strateškim načrtom sem prišel pred ekipo in predstavil, dal sem si tri prioritete, ki jih je COVID pravzaprav še potrdil in še bolj izpostavil. Lej, moram reči, da sem bil prijetno presenečen in mislim, da tisti, ki spremljajo to dogajanje, so bili večinoma presenečeni, kako
uspešno se je ministrstvo za delo, cel sistem, lahko rečem, odzval, pokazal, da smo motivirani, sposobni veliko narediti, odzivni v takih res nepredvidljivih razmerah in to sem zelo, zelo sem hvaležen za to, da sem spoznal ta svoj talent. Torej, znam povabiti, znam motivirati, znam postaviti prioritete in jo tudi slediti. Ne? In to se mi zdi, eni taki sistemi potrebujejo. Zdaj, če bi pa hotel sistem v temeljih spreminjati, recimo to, s čimer se bomo nedvomno kmalu srečali, ne? Kako zdaj družinsko pa socialno politiko postaviti pravično, a jih ločiti, jaz verjamem, da vsaka ima svoj namen in vsaka mora biti učinkovita za svoj namen, zato pa rabiš, to je pa realno, 4 leta brez COVID-a, a ne? Ker v 2 letih s COVID-om takih temeljnih premikov z najprej vsemi analizami, preračuni, pripravami in tak naprej, potem pa preizkusi komunikacijo z javnostmi, a ne? V socialnih zadevah, v družinskih zadevah, to je javnost zelo občutljiva. Ena stvar se mal drgat sliši, ker so pa navajeni, to so vsi vznemirjeni in pol je preplah in pol ti to v bistvu uniči lah 2 leti dela. Tako da, evo, to čas je pa tudi COVID, ne, nekaj, kar te vrže iz stabilne lege, ne, in si potem bolj pripravljen iskati nove položaje. Ne. Gotovo je to bila ena izmed nadlog, če greva nazaj k Mojzesu pa njegovim časom, ki je bila poslana sedanjemu faraonu, ne, ali pa faraonom in v pomoč Mojzesu pri doseganju svojih ciljev. Ne. Dobro si rekel, COVID nam je postal ogledalo, na številnih področjih, predvsem pa na področju domov za starejše. Če ne bilo COVID-a, bi težko zmotiviral ali pa našel tako široko soglasje v Sloveniji, da je potrebno res veliko javnih financ in pa evropskih financ, ki so tudi javne, usmeriti v izboljšanje infrastrukture, v naslednji fazi pa takoj v izboljšanje kadrovske strukture in pa števila v oskrbi starejših ali pa najranljivejših. A ne. To je COVID gotovo pripomogel, ker če ne bilo tega spoznanja, poglej, nekateri starejši v prostorih, ki so bili, ne vem, prvotno v Hrastniku zgrajeni za dijaški dom, male sobice, 4 posteljne, 5 posteljne, v bistvu na čist neprimernih, nedostojnih prebivališčih, a ne, potem bi verjetno lahko družba, mogoče ne bi, mogoče bi se najdel kdo, ki bi to prepoznal pa uspel zmotivirati, ampak COVID mi je pomagal, nam je pomagal to hitreje spoznati po 10 letih recimo zapuščenosti in smo, hvala Bogu, zdajle šli v akcijo, da bomo to nadaljno potencialno propadanje ali pa zapuščeno, zapostavljeno z tega področja prekinili. A ne. To pa je. Na mnogih področjih nas je porinil za 10 let naprej, ne? In hvala Bogu, po svoje tudi. Ampak če ostaneva še malo pri tej metafori Mojzesa, predvsem me seveda zanima zaradi naslova tega podcasta ta tvoj goreči grm, ki je bil najverjetneje klic nekih strankarskih kolegov. Zanima me seveda najprej, a si ti tudi na začetku rekel ne temu, da bi bil minister, tako kot je to seveda rekel Mojzes? Prav, ko sem prvič dobil vprašanje ali pa predlog, klic od Mateja Tonina, seveda, sem seveda res iskreno rekel ne. Jaz se nisem čutil kompetentnega, bi rekel, sposobnega, dovolj usposobljenega za vodenje takega velikega sistema. Zdaj, Mojzes je imel zavozlani jezik. Kaj pa so bile tvoji zavozlani jeziki? To, da imaš veliko družino? Moji prvi argumenti so bili majhni otroci, da mi veliko pomeni družina, da sem bolj, lahko rečem, mehek človek, torej ne po karakterju, nisem, sam sebi se nisem zdel primeren za vodenje, no? Da nisem tak, a lahko uporabim to mal grdo besedo, alfa samec, torej, da se jaz v tem ne bom dobro znajdu, da sem dober član tima, nisem pa dober vodja tima. Potem sem pa Matejo tudi rekel kot res tak razumski argument, da jaz še pred tem nisem v življenju vodil profesionalno tima, recimo podrejenih ali pa sodelavcev. Ne. Sem pa to delal pri skautih. Pri skautih sem vodil skupine mladih, tudi skupine odraslih. In tudi velike sisteme. Ne. Saj in si tudi, bil ja. Skautski minister. Ne. Skupaj smo bila, ja. V vladi, ne, v izvršnem odboru. Tako in lahko s čistim srcem in zelo sproščeno povem, da večino veščin, ki sem jih potreboval zdaj pri kriznem upravljanju in pri sistemskem upravljanju ministrstva, sem dobil skozi to izkušnjo pri skautih, a ne? Skozi vodenje, skozi vse priložnosti, ki sem jih tam dobil in skozi vsa izobraževanja tudi, ker imajo skauti tudi dober postavljen sistem in sem hvaležen za to. No. Super je to za vozlan jezik. In potem se je Bog pri Mojzesu ob gorečem grmu še kar orang potrudil. Mu je dal brata Arona, pa tiste palce je v kače spreminjil, pa tako naprej. Kako je pa tebe, gospod, ali pa Matej Tonin, kukor želiš odgovarjati,
še prepariral naprej, da si rekel pol ja. Gospod je bil kar vztrajen preko Mateja. Moram reči, da sem se tudi sam vključil v... Ker nisem pa želel sam neodgovorno reči ne. Če bomo vsi rekli ne, pol se noben ne da na razpolago, pa smo vsi zaprti noter, pa ne bo rodovitnosti. Ne? In sem se kar aktivno vključil v iskanje morebitnih kandidatov ali pa kandidatk, a vsi so rekli ne. Pa mi je pa Matej, ali pa gospod preko njega, če hočeš, ne, predlagal, da naredim še en pogovor z Klaudijo. Predvsem po tem, ko sem mu rekel, le Matej, le za ministra se ne počutim, ampak državni sekretar bi pa si upal prevzeti odgovornost. Ne? Zato, da bi naredil še kak korak v mes, da ne bi zdaj kar padel na eno najvišjo odgovornost. Da ne bi skočil tri štenge, ampak sem tako, vene. Tako. In pogovoril sem se s Klaudijo, sem upošteval njegov nasvet. To se je vse dogajalo v enem takem zanimivem cajtu. Nisva se mogla v živo s Klaudijo pogovoriti, ker to je šlo zelo hiter. Bil sem na Dunaju, na enem seminarju, pokvaril se mi avto in s Klaudijo sva se pogovorila. Zanimiv argument mi je dala. Je rekla, ko se odločaš med izbero, med odgovornostjo državnega sekretarja ali pa ministra, iz pozicije tvoje žene, rekla, boš gotovo imel večjo možnost prilagoditi urnik družini, če boš minister, ker boš pač tisti, ki je avtoriteta na ministrstvu, ki vse organizira in dober vodja, to sem se pa zdaj že naučil, zna razdeliti delo, zna delegirati in sam ne bi smel načeloma pregorevati. Ne. Zdaj smo tudi v izrednih razmerah, tudi kako pregorevanje se zgodi, kakorkol. Si ga dovolj, še ne ja. Pa. Klaudija mi je to zanimivo argumentirala, Matej me je še enkrat poklical in rekel, kaj je rekla. Sem rekel, Klaudija je rekla, da ne izberem ministra. Je rekel, ok, je rekel, kaj pa ti rečeš, sem rekel, jaz pa še vedno tega ne čutim. In potem mi je dal zanimivo, zanimiv predlog, ne? Ponudbo, ki je ne moreš zavrniti. Rekel je, v redu, slišim te, ampak jaz mislim, da si pravi kandidat in te bom predlagal mandatarju. Obstajata še vsaj dve stopnički, kjer si lahko zavrnjen. In sicer mandatar ima vedno možnost veta, ne? Zavrniti kjergakoli kandidata, pač to je njegova možnost. In drugo, hearing v državnem zboru. In rekel je, če iščeš, razločuješ recimo tudi duhovna znamenja ali pa božja znamenja, a si ti poklizan to ali nisi, a si za to ali nisi, a boš imel potem tudi božjo podporo, ne, palco, to, kar sme ti vprašal, ti predlagam, da greš v to, da te predlagamo in vidiš znamenja skozi te dve stopnički. In sem pristal, ker se mi je zdelo to pa fair, tudi pravično do njega in do stranke pravzaprav, ki me je povabila in do domovine, če je res ta klic, in do gospoda, a ne? Ker po takem razločevanju, po takih procesih, po takih znamenjih pogovorih bi bilo zelo neodgovorno, ker reč ne, zdaj pa jaz tle ustavim, a ne? Treba dati priložnost, da gospod tudi spregovori in lej, obe stopnici sta šle pozitivno čez in zanimivo, no? Kako zgodbo, kako dogajanje to se odprlo. So bile pa seveda stopnice že tudi pred tem in goreči grmi že tudi pred tem. Kako si sprav pristal v politiki, ker šole vse nisi, ne, na tem področju. Dober, FDV je vse en mal politični, kako bi rekel, bazen, ne? Ja, veš, kako je zanimivo. Jaz sem že v osnovni šoli, jaz se spomnim, sem bil velik sam. Mati samohranilka, starejša sestra, ki je pol šla tudi v srednjo šolo v Cele in je bila tam v internatu. Res sem bil velik sam, še posebej na dneve, ko smo imeli pouk popovdan. Jaz sem ogromno gledal televizijo in od televizije me najbolj privlačila, so me najbolj privlačila poročila. Res se živo spomnim še prizorov, zanimivo, a ne, pred 30 leti recimo, 33 leti, ko sem bil ene 10 let star, ali pa 35 leti, ko sem bil 8 let star, se spomnim prizorov iz Libanona, tistih uličnih vojn, tistih milic, ki so, libanonskih milic, ki so tam teroristične napade izvajale, pravzaprav nič novega, ne? Ampak toliko se mi je vtisnilo, vsa poročila, vse dogajanje, toliko me je zanimalo, vse družbeno dogajanje. Zanimivo, da nisi pa za notranje zadeve, ne? Ja, zanimivo, ne? Zelo me je potegnilo to, no, družbeno dogajanje in mi je bilo privlačno. Noben drug ni tega toliko spremljal, jaz sem pa skozi gledal poročila in zanimivo, ne, po osnovni šoli sem imel milost, da sem se relativno dobro učil, torej dobro prilagojen na ta šolski sistem, ki je bil pred 30 leti. Me niso znali ali pa je bil tak sistem takrat preveč usmeriti v kako specifiko in so rekli, ti se dobro učiš, pet na gimnazijo, sem šel na gimnazijo, gimnazija mi je, hvala Bogu, dala možnost spet razvijati zanimanja, ki so me vlekla. To si na Koroškem hodil, ali? Na Koroškem, ravno na Koroškem, ja. Lepa 4 leta,
Nekaj sem se ukvarjal z glasbo, harmoniko, sem igral, mislim, da sem se pol počas kitaro naučil igrati in pa še vedno me je vleklo to družbeno dogajanje. In to je bil pa povod, da sem po gimnaziji v bistvu izbral, čeprav so mi relativno tudi naravoslovni predmeti šli v redu, pa so me tudi na nek način nagovarjali, ampak niso me pa toliko privlačili, kot pa družbeno dogajanje, ne? Sociologija tudi, geografija v tem, bi rekel, političnem delu in sem izbral pol politologijo na FDV. No, to pa je že, bi rekel, tista stopnica, ki me je zapečatila, ta goreč grm, ta odločitev, ampak zanimivo, da me je na FDV potegnila ali pa najbolj plivala na odločitev en zelo zanimiv dogodek iz informativnega dneva. Ne? Nič nima veze s politiko. Na informativnem dnevu so nas zbobnali v Kino Bežigrad, ne vem, še sploh dela Kino Bežigrad, mi smo tam imeli informativni dan in pa tudi predavanje še v prvem, pa mislim, da drugem letniku, ko smo bili še množični, pol greš pa po smereha. Ne? In tam je bilo kar neki profesorjev, spomnim se Igorja Lukšiča, pa Slavkota Splihala, pa Danice Finhafner, pol je pa v enem trenutku prišel gor Aleš Debeljak, pokojni Aleš Debeljak, ki je prebral eno pesem iz pesniške zbirke Južno dekle od Alojza Ihana. Je prebral tisto pesem in takrat sem jo začutil po tisti pesmi, ki je sicer mal erotična, mal taka, lahko rečem, provokativna, ne? Ampak po tisti pesmi sem jo začutil, evo, na tale študij politologije, analiza politik, javno prav, pa jaz želim jati, ne? Da sem tja poklican. Zanimivo, ne? Koliko mi je to ostalo. Kaj to, da je bilo tudi mal desne hemisfere vključene, ne sem leva, ali kaj? Ja, po moje točno to, ne? Ker sem ti rekel, v srednji šoli se mi je začelo tole, ali pa konc osnovne šole, mal glasba, ne? Mal tudi v srednji šoli pevski zbori, to me je vlekl in cerkveni in takle posvetni tudi. To zborovsko petje glasba me verjetno toliko potegnilo in toliko so oblikovalo, ja, tako sti, to si zdaj dobro rekel, nisem nikoli na to pomislil. Mislim, da me je ta desna hemisfera malo potegla. No, ja, ker jaz te ves čas poznam, kot da obe uporabljaš dosti enakovredno, ne, nimamo vsi te pozicije. Ja, in ta študij je bil pa dobra odločitev za mene, ker mi je bil pisan na kožo, tam sem spoznal tudi nekaj dobrih prijateljev in še enega zelo dobrega prijatelja, ki je tudi moja poročna priča, zanimivo, ne? Deliva iste vrednote, Dušan je res velik človek, ne samo po centimetrih, ampak tak po karakterju. Mogoče ni odveč povedati, da zanimivo, da je zdaj tudi on generalni direktor za družino na ministrstvo za delo in mislim, da je pravi človek za to. No? In tam sem ga spoznal, postala sva najboljša prijatelja in v bistvu... Kdo je pol koga zvlekel v politiko, ti njega ali on tebe? On mene. Po študiju sem jaz, nisem upošteval na sveta modrih, da naj najprej diplomiram, potem pa grem še po svetu, če me kaj kliče, kaj potovati, karkoli odkriva drugega, ampak sem ob zaključenih vseh izpitih, preden sem zaključil diplomo, začel mal bolj pri skavtih se dati na razpolago, isto pevski zbori, mal bolj intenzivno in tak naprej in diploma se je kar malo daljevala. No, potem je pa on v enem trenutku, to je bilo leta 2006, 5, pardon, me poklical. On je že delal takrat na NSI in mi je rekel, da bojo iskal sodelavca v PR-u, mlajšega sodelavca v PR-u in če bi me zanimal. Šel sem na razgovor in uspel in začel tam delati. Se pravi skozi primarno tvojo izobrazbo, ne? Tako, tako, tako. Ti si kaj študiral že, kjero smer? Politologijo, analizo politik in javno upravo. Aha, pa nisi marketinga. Zdaj, nisem marketinga, nisem PR-a, ampak sem pa tudi pri skautih bil predstavnik za odnose z javnostmi najprej, a ne? Po pa še član IOE za mednarodne odnose. Tako da sem se tudi PR-a veliko priučil pri skautih. In tu je tudi Slavko, ki je bil takrat načelnik, veliko pripomogel, ker je imel pa tudi odličen občutek za PR-a. Ne? In je to komponento zelo razvijal, nas spodbujal k temu, da se odpiramo, da se ne bojimo medijev. In to mi je dalo eno tako dobro doto za delo tam. No? Tam, torej Dušan me je tja potegnil in tam sem pa začel že, če smem temu reči, v trdi politiki delati. Ne? Je bil potem v tej politiki tudi kakšen lik, ki ga zdaj prepoznavaš kot goreči grm, mogoče kakšna osebnost, ki, sej veš, ne, ljudje vedno rabimo mal materializirati tiste svoje zglede. Ja, zanimivo. Po moje sem ga najprej iskal, ne. Sem pa zelo hiter, to je bil za mene neke vrste šok. Takrat v bistvu že v prvem tednu delal direktno z doktorem Bajukom, ker je šla glavna PR-ovka na letni dopust in sem jaz prevzel.
In sem mogel z njim delati, ne, ker sem mogel od njega dobivati odzive, odgovore novinarjem in tako naprej. In spomnim se še prav, kako sem bil na trnih, res so se mi kolena tresla, no. Ker sem ga dojemal kot enega, eno persono, enega človeka, ki ne samo ima gromek glas, ampak ima tudi eno tako življenjsko zgodbo za sabo, da samo ob njem v bistvu klobuk dol in sam poslušaš. Ne. In v bistvu, ko sem se odločil, da bom od njega skušal skozi poslušanje in učenje in delo z njim prejeti čim več tega, kar sem prej opisal, ne znam to ubesediti, ne? Čim več njegove življenjske zgodbe, no? Sem se lahko šele sprostil ob delu z njim. Ne? Gotovo je bil en tak lik, ki je nagovarjal z svojim entuzijazmom. Jaz sem ga večkrat videl z solznimi očmi, ko je govoril o kakih res tektonskih premikih, ki smo jih dosegali takrat 2006, 2007, 2008. Videl sem ga tudi v najhujših razočaranjih, a ne, ko je 2008 po izpadu iz parlamenta v bistvu potem ostal sam. Spremljal sem njega ženo na press center, takrat mislim, da na gospodarskem razstavišču, kjer smo pač mogli sprejeti ta poraz in izpad iz parlamenta. In toliko sem dal čez z njim, da sem videl njegovo res neomajno ljubezen do domovine in do žene in do otrok. Mogoče ena iskrica najbolj umerjen, najbolj se je dal z njim pogovarjati, je bil, kadar so bili vnuki na obisku, ne, ker on ima otroke tudi po svetu in kadar so vnuki prišli na obisk, je on bil najbolj miren, se je dal z njim vse dogovoriti, nobenega, ker drugače je bil malo kolerika, ne, in se je hitro razjezil, hitro vznemeril. In to me je nagovorilo, nagovorila me je pa tudi ta njegova ljubezen do domovine in ta predanost. Ne. Hkrat sem se pa od njega tudi naučil, da v politiki ne smeš biti naivn, da v politiki moraš To si znati, se iz njegovih napak naučil, ja, ali od njega. Iz skupnih napak, ne? Iz skupnih napak. Ampak skozi njega, ne? Za njega in za stranko je to bilo kar boleče, ne? Vse smo vsi v bistvu to zelo občutili, no? Ampak sem hvaležen tudi za ta del, no? Zato mi veliko pomeni, da stranka še zdaj ohranja ta spomin, da gremo vsako leto tja zmolit, položit venc ob dnevu spomina, pa ob obletnici stranke tudi se spomnimo na njega. Tako da on je bil sigurno en tak človek, skozi katerega je gospod govoril in gorel zame. Drugače sem pa ogromno ljudi tudi preko stranke srečal, ki so bili izziv, tudi v svoji, ne vem, kritiki, nezadovoljstvu. Spoznal sem, da je veliko kristjanov nezadovoljnih, a ne? V vsakem primeru, torej, da ne moreš narediti tega človeka zadovoljnega, ne? In to mi zdaj prav pride, ne? Torej, ni od mene odvisno, ali bo nekdo zadovoljen, srečen ali ne, ne? To si vsak sam zbere. Točno tako. In takrat sem se pa to še učil, ne? Sem mislil, da bom lahko vsakemu ustregel, ne? Tudi mogoče na začetku ministrovanja je bila to moja zabloda, ne? To je najbrž dobra lekcija, res. Je, in trda. Bila je kar trda, no. Pa če greva zdaj na to obdobje zadnjih dveh let, usklajevanje dela družine pa različne delovne naloge, najprej me zanima to, pač možeš si šel po Gorečem grmu v puščavo. A ti dojemaš zdaj, da si v puščavi, ali dojemaš vse skup bolj kot en, če dam drugo metaforo, ti boš pa najbrž tretjo najdel, kot en Luna Park, kjer ful dogaja. Kjer so skozi lučke, pa vratolomne vožnje, pa to. A je bolj to puščava, kjer pač ustrajaš, hodiš, dan za dnem se oblečaš in greš, ali dogaja? Matej, a smem še nazaj skočiti na doktor Bajuka? Kar? Ker sem se spomnil še enega pogovora, ker nas je mene, Dušana, ki je bil tudi takrat moj sodelovc, pa še enega prijatelja Bernarda iz Maribora, nas je povabil na kavo, potem, ko smo že izpadli iz parlamenta. In na konc, mislim, tam smo se pogovarjali to in ono in Bernard je rekel, sam, zdaj bom malo imitiral, to je tudi ena izmed mojih veščin ali pa talentov, je rekel, ampak nikoli več v politiko delati, je rekel, ne bomo šli, ne grem, ker je to preveč stresno, pretežko in potem, bi rekel, tudi ne dobiš priznanja takrat, ko bi ga na volitvah potreboval, za vse narejeno. Ne. Bajuk je sam rekel, fantje, zdaj si pa nekaj zapomnite, pa tekle ugasno cigareto, on je bil verižen kadilc, ne. Ugasno cigareto pa je rekel, ko te enkrat ta politični virus okuži, te nikoli več ne spusti. Tako da ne zaklinjajte se, da ne otešli več v politiko. Ne? In zanimivo, le, bile so to preroške besede pravzaprav. Ne? Zdaj pa na ta... zdaj si že delno odgovoril, ne? Ja.
okužbe so vedno povezane z dopaminom. Dopamin je takoj vezan na Luna Park, v puščavi ni veliko dopamina. Zdaj, to, tukaj se odklonva od te parabole. Ja, nikakor ne bi mogel reči, da sem v puščavi. Če sem mi dal te dve... Ne, ti svojo najti. Te dve primerjavi, nisem v puščavi, nisem tudi ne na Luna Parku, ker na Luna Parku je vseeno, kak bi rekel, te je mal strah, ne? Še posebej na unem vlaku smrti, pa to je, je vedno prisoten strah. Tu ni prisotnega strahu. Lej, ampak tam nimaš nadzora, to je dobro. Nadzora pa nimaš, ja, tako. Tako da podobno mogoče kot Luna Park, ampak vseeno malo drugač. Skozi celo življenjsko zgodbo in skozi cel postopek razločevanja tudi, da sem prišel do sem, pa skozi Exodusa, ne, ki še traja, letos ga delamo z brati spet na enki, nazaj k koreninam smo šli po dveh letih. V bistvu se res trudim, da ne bi vabo in ohranjal strahu pri tem delu. Tudi pri družini, družinskem življenju, kjerkoli pač sem. Ne? Ker strah pač ni od dobrega, ampak je od hudega in ne daje dobrih sadov. Je ti uspe? Ja, mislim, da mi večinoma uspe. No? Imaš kakšno posebno tehniko? Lej, tehnika. Nisem tehnika, ampak je moja drža, ne? Lahko rečem, da sem že skozi primarno družino, skozi to izkušnjo samohranilske družine, skozi vse, kar smo dal čez, se soočil s toliko težkimi izzivi. In zdaj, ko ima s Klaudijo čudovite štiri otroke, res, kako bi temu rekel, čudovito družino, tudi skozi to, da sva prvega otroka v bistvu zgubila, a ne, in odžalovala, dal toliko stvari že čez. Štirmava žive. Toliko izkušenj, toliko življenja sem dal čez, da... Kako bi, debela koža se temu reče. Pa ne sem debela koža. A veš, toliko spustiš skozi sebe, da v bistvu na koncu vidiš, da greš po Božjem načrtu, da greš po Gospodovi poti in da On te nosi. A ne? Ker sem to občutil skozi konkretne dogodke v življenju. Ne? Da zdaj vem, da tudi zdaj je. In ni druge, kot pa zaupati. A ne? Zdaj pa v tem okviru, ki si mi rekel, združevanje družinskega pa poklicnega življenja. Ne. Lej, lahko ti povem, da je velika dvojnost. Na eni strani sem res veliko odsoten. Predvsem sem bil ogromno odsoten prve mesece, a veš, ki je bil prvi val, pa pol v času drugega vala. Ne. Spomnim se, da od 13. marca, ko sem prisegel, do, mislim, da tam nekje sred maja, to pa bi dva meseca, smo imeli prosto samo nedeljo na veliko noč. Vse druge dneve smo delali. Seje vlade, krizni štabi, COVID skupine, delo na terenu in tako naprej. Ne. Potem v drugem valu je bilo še drugo, ker je bil dosti bolj brutalen virus, smrtnost velika, cepiva še ni bilo in tako naprej. So bili spet drugi zadržki, tudi veliko več stresa in pretresljivosti. Ne. Lahko rečem, da mogoče sem takrat še najbolj čutil, bi rekel, kot vlak smrti. Ne. Ker delaš skupaj z vsemi ekipami, pa ljudje še vedno umirajo, pa vedno več jih umira in tako naprej. Ne. In ne veš, kam bo to šlo. Ne. Na drugi strani mi pa to služenje in ta odgovornost, torej položaj ministra, omogoča, da sem si recimo res tako organiziral ministrstvo, da sem v letu 2021 polet imel en mesec dopusta skupaj v kosu. In sem lahko zaupal sodelavcem, pa sodelavkom, da bojo čist v redu vodili ministrstvo. Oni tudi čutili to zaupanje, da jim zaupamo, ne, ker je to tudi pomembno. In sem lahko bil en mesec res 24/7 svojo družino. A veš, to pa nikoli prej v življenju, recimo, ni bilo mogoče, ne? V kosu. Ne? Tako da doživljamo oboje, no? Daje nam hkrati priložnosti, ki jih do zdaj nismo izkusili, a ne? Da tudi rečem v petek, o petkih imam pa kosilo z ženo. A ne? Zato, ker je ona tudi skrajšan delovni čas, pa ima v petkih fraj, pa si reče, v petkih imam kosilo z ženo. Tega prej nisem mogel v taki meri, recimo, si prvošiti. Kjere varovalke poleg petkovih kosil z ženo si pa še postavil za ohranitev družine? Najprej jih nisem, pol so bili težki časi, vsak mož in oče si to predstavlja. Potem smo pa skupaj pririnila do nekaj varovalk, ena izmed glavnih je torkovi najni večeri. To pomeni, da v torek po tem, ko otroci zaspijo, sva mi dva skupaj. In se dogovoriva, včasih samo pijeva čaj, včasih samo takle sloniva. Včasih kaj bereva, včasih kaj pogleda, posluša, včasih kam greva. Druga varovalka je, tako sem rekel, petkovo kosilo z ženo. In če se le da petkova jutranja kava tudi, ker je to res najin čas. In pa vikendi, ki jih skušam, če se le da ljubosumno čuvati za družino, no, da smo res mi skupaj. In v sklopu teh vikendov, mava s Klaudijo tudi, ponovadi v sobotah pa nedeljah,
eno kavo, kjer tudi otroci razumejo, da rabijo čas zase. Veliko gremo že lahko ven, zdaj tudi v hribe, ne bom rekel gore, ampak no, lani smo bili tudi na Debeli peči, ki je 2000-ak, prvič skupaj cela družina, tako da delamo korake, no, veliko gibanja. Klaudija me tudi spodbuja, da bi več spal, zdaj le me tudi zdravje, pa zdravniki spodbujajo k temu, a ne. Tako da ja, lej, neke varovalke postavljenih, jaz jo tudi skušam vsak dan nekje sred dneva, ko tudi otroci v vrtcu spijo, vsaj z kakim sporočilcem, vprašati, kako je, kako ji teče dan, ona tudi mene včasih pa celo uspeva za kratko slišati. Tako da lej, neki varovalki je, nekaj pa jih bo treba še. Nekaj je, ne? In zelo so očitne tudi, da si omenjal večinoma varovalke z ženo, ker očitno se zavedaš, da je najprej vajen odnos, potem pa šele širši družinski, ne? To sva brutalno izkusila, ne, v tistem času, ko ni bilo varovalk, ko sem jaz pregoreval, ona pregorevala, vsi skupaj so pa, kako bi rekel, smo pa izgorevali v čakanju drug na drugega, pa v neizpolnjenih, neizrečenih pričakovanjih, ne. Lahko rečem, da v tistem času je bilo moje ministrovanje in odločitev resnična žrtev, lahko rečemo, za domovino, ne. Od takrat naprej, ko sva si iskreno povedla, da tako ne bomo zmogli, ne, ko mi je tudi ona iskreno povedala in tudi zdravje, že 2020 v bistvu sem enkrat v bolnišnici pristal, ko mi je tudi zdravje povedala, da na dolgi rok to ne bo šlo in ko smo postavili varovalke in ko sva začela ta stik zavestno, razumsko gojiti med nama, je postalo to ministrovanje darovanje naše družine. Ne. V vsakem primeru pa je za družino to kar velika cena. Ne. Kakšna pa je razlika med žrtvijo pa darovanjem? Mi je zanimivo, da si razliko postavil med te dve besedi. Ja, prav čutim razliko med tem dvojima. Ne. Žrtev se čuti izkoriščeno. Žrtev je nezadovoljna. Žrtev težko vidi smisel ali pa ga ne vidi v tem svojem dati se na razpolago. Ne. Ali pa to, da ga drugi uporabljajo. Dar, ko je pa enkrat, ko si enkrat dar, ali pa ko, recimo, Kristus je dar, ne? On je dar. Ko si enkrat ti dar, ali pa se daruješ za ženo, za otroke, za domovino, kogarkoli, takrat je pa to osmišljeno. Ne? In potem vseeno ne brez bolečin, pa ne brez poškodb, ne brez izgorelosti, pa ne brez težkih dni. Vseeno vidiš, osmisliš, je osmišljeno to, kar delaš in kar si se dal na razpolago. In tu čutim ključno razliko nekje po prvem letu ministrovanja ali pa teh najbolj izzivalnih časih tudi za naju s Klaudijo pa za našo familijo, ko smo prišli v to, da je to pač dar naše družine domovinja. Ne? In če smo k temu poklicani, povabljeni, smo se dali tu na razpolago. Je velika razlika. No? Zanimiv, ja. Nisem še slišal in me navdihuje. Razlika med žrtvijo pa darom, po tej logiki Kristusu bilo čisto redu na križu, po svoje, ne čisto redu, si rekel, ne brez bolečin, ampak v zavesti, da je to dar, ki ga on želi dati, ne, ni bil on žrtev. Točno to, popolna svoboda je v tem, ne. Mm. In to je tisto, kar osmisli to, ne, in zelo dobro si povzel to, kar čutim in kar sem skušal povedati. Neki so te prioritete družina proti delo, neki drugega so pa tudi prioritete znotraj dela. Vsak od nas, ki nismo ravno za tekočim trakom, ima v službi mnogo konkurenčnih nalog, ki bi vsi lahko prišli na to-do listek za tisti dan. Ne? Narediš jih lahko pa, če si malo zaveščen, desetino, ker jih imaš pač toliko kandidatov, kaj bi lahko vse danes naredil. In tudi vsaka gospodinja in oče doma podobno. Kako pa se lotevaš selekcije teh prioritet znotraj delavnika? Ful dobro vprašanje. Še posebej, mogoče omenim, je ena specifika v Sloveniji, ne vem, smo tako majhni, ker velik del ljudi se odloči za vsak svoj, bi rekel, majhen problem vprašati ministra. Tako da prijajo do mene tudi vprašanja, minister, kje na spletni strani ministrstva za gospodarstvo pa najdem, ne vem, razpis za nek projekt in nekaj. Ne? Tudi taka vprašanja pridejo. Ne? Ali pa še kaj drugega, ogromno enih privatnih zgodb. Lej, na začetku sem mislil, da bom z rokami naredil vse, da bom jaz vse naredil. Jaz sem še ob 3 zjutraj, Klaudija me je parkrat vprašala, če sem zmešan, jaz sem še ob 3 zjutraj tipkal in na raznih messengerjih odgovarjal ljudem, načrtoval, pisal na računalnik in tak naprej. Ne? Svet sva pri moj zasudok, preden si je postavil starešine. Ne? Točno tako, ja. Čist sem bil, čist bi rekel, zdaj le nazaj pogledam, sploh ne vem, kak smo prišli skozi to obdobje. In tudi še eno ogledalo sem dobil, tudi skozi Exodus in skozi to, da lahko zdaj nazaj pogledam mogoče malo zrelejši, si domišljam, upam, da si ne domišljam, no, da sem,
v bistvu sem tudi na ministrstvu hotel imeti vse v rokah. Ne? Vse pregledati, vse jaz biti obveščen o vsem. Control freak, ne? Ja, ja, zanimivo, ne? Pa sem ti že prej na začetku rekel, da o sebi nisem bil prepričan. Mislim, sem bil prepričan, da nisem control freak, ne? Ampak postajal sem, dokler nisem, sploh ne vem, kaj je bila tista izkušnja, temeljna izkušnja, ki me je pa, pač pol od tega odvrnila. Mislim, da še najbolj bolnica, november, december 2020, ko sem v bolnici pristal zaradi enega nedolžnega uroinfekta, so rekli, gospod, tole pa boste mogli tle pri nas ostati, ne? Noben antibiotik ni primil in tako naprej. Kar naenkrat sem jaz pri 41 letih, a si predstavljaš zdrav človek, v srednjih letih, mislim, tak, tudi fit in tak, pristal v bolnici, za en teden sem mogel ležati tamle z intravenoznimi antibiotiki. In takrat sem pa v enem tednu pač izkusil, da so vseeno stvari tekle in mislim, da sem to rabil. No? Da je bil tudi to podarjena izkušnja. Res, in potem sem začel, mislim, da boljš razporeja delo. No, pa pa zanimivo, ne? Kaj so tudi ena znamenja. Ne vem, ti si zelo globok in tudi krasno delaš sporednice z Mojzesom, pa z to drugo Mojzesovo knjigo, z Exodusom. Kaj bi to pomenilo? Ampak kar naenkrat so se takrat po slabem letu začele menjave v ekipi, na katere nisem imel vpliva. Najožja sodelavka je zanosila. Po dolgih letih poskušanja smo bili seveda zelo veseli, ne? Ampak to je pomenilo veliko spremembo v timu. Potem enih parih je šlo, ker so rekli, da je prenaporno ali pa da to ni tist, kar so pričakovali ali pa so dobili izzive druge, ne? In je bilo kar nekaj menjav in pol to sprejet je bilo za meni pa zelo, zelo, zelo težko. Navaditi se na nove ljudi, nove sodelavce, ki spet ne veš, na nov se učiš, koliko mu lahko zaupaš, koliko je strokovn in tak naprej. Ampak ko greš enkrat skozi to, potem rečeš podobno, k, ali pa ne rečeš, on niti tega ni rekel, ampak moraš ravnati podobno k Kristusa, ne? Z tistim moštvom, ki ga imaš, ali pa ženstvom, da ne bom zdaj krivičen, narediš to, kar zmoreš. Ne? Drugo je pa potem tudi še bi rekel, božjih rokah. Ne? Tega sem se nekako naučil sprejemati, na vsak svoje talente in iskati njegovo močno komponento, kaj lahko močnega izvabimo iz njega v tem timu, ki je. Ne? Mi je bilo pa težko sprejeti te menjave, res. Sem človek, ki se na neki navadi, jaz sem človek, ki bi, ne vem, eno tekoče milo izpred, ne vem, 20 let, še zdaj isto znamko uporabljal, a ne, če bi bila, a si predstavljaš. Zelo sem v tem smislu konservativna. Ne? In tudi človeka, ko se ga navadim, ko mu zaupam, zelo težko sprejmem menjavo, ne? Za menjavo. Ampak to si govoril o tem, kako opolnomočiš druge, da počnejo in da prevzemajo, da postajajo starešine. Ne? Ampak še zmer moraš pa najbrž ti velik AB odločitev sprejeti, kjer je samo A ali pa samo B. Ne? Ja, točno to. In še nekaj se je zgodilo vmes, ne? Vmes sem šel pa v drugo, kako bi temu rekel, nihalo je šlo v drugo smer, ne? In kar naenkrat, ker je bilo res ogromno delovnih obveznosti, tudi ogromno terena, ogromno, sej si videl, pa še predsedovanje, torej ogromno tujine, se je pa zgodil, da ja, že, dobro, da jim zaupam, delegiram in tak naprej. Ampak kar naenkrat so me začeli pogrešati in spet stvari niso funkcionirale, ker sem bil pa premal z njimi, ne? In sem mogel tudi to uravnoteževati. In najti nazaj spet načrtno, razumsko čas, da se z njimi usedem, pogledamo, načrtujemo in si razdelimo. In moram reči, da zdaj po predsedovanju smo se res usedli, sem jim tudi povedal, smo naredili plane in je zadovoljstvo spet veliko večje, ker je tudi profesionalno v tem delu, a ne v profesionalnem delu, zelo pomemben posvečen čas. Ne samo doma v družini, ženi pa otrokom, ampak tudi sodelavkam, sodelavcem. In to je bilo eno zanimivo spoznanje, no? Tudi meni, da nobena skrajnost ni dobra. Ne? Torej, preveč kontrolirati ali pa premal biti z njimi, ne? Biti z njimi. Te odločitve, ki si jih pa omenil, ne? Odvisno kaj, kaj se ti zdi največja odločitev? Ne vem, zdaj bi tebe jaz izval. Kaj se pa tebi zdi največja odločitev? Ker jaz, recimo, ne vem, včasih sem podpisoval pogodbe. Ja, za tale podcast si vzel čas, ne? Tako je. A veš, vedno imaš neke kriterije, ne, po katerih si vzameš. Ne? No, dobro si. Za 10 drugih stvari, ki jih si pa najbrž tudi bi lahko danes počel, si pa nisi, ne? Dobro si me usmeril. Ker jaz sem že malo razmišljal bolj o tem, a stresočo roko podpisujem pogodbe, ne vem, ki so 350 milijonov težke. Bolj sem mislil o porabi časa, ja. Ja, se je čas bolj dragocen, pa bolj redka ali pa bolj zaželena dobrina. Ne? Pravzaprav, ministru najbrž res, ja. Pri mojem delu res, ne. Jaz zdaj le sprejemam tudi iz nujnosti tega, da rabim več počitka.
tudi zavedanje tega, da za ta mandat smo, kako se temu reče, glavnino dela naredili, ne, kar smo imeli inputov in finančnih, infrastrukturnih, vsebinskih, zakonskih in tako naprej, to je narejeno. Ne. Uh-huh. Impulzi so dani, ne, stvari imajo pa rep tako v izvedbi. Je, tako je, zdaj je treba sam še v bistvu spremljati, kako se zadeve začenjajo izvajati ali pa potem na koncu zaključujejo in s tem v zvezi pač v priporočenem malo več počitka tudi gre lažje. Ja, gre lažje in bolj previdno izbiram, predvsem si pa ne kupičim tak urnikov. Ne? Ko smo imeli razgovore za mojo tajnico, dvakrat smo jo zamenjali, pač ena je šla drugo karierno pot, čist svobodno, druga je pa tudi zanosila, pa šla v porodniško. Ne? Ko smo torej iskali tretjo, na razgovorih nekatere kandidatke niso mogle verjeti, ker so jim pač urnike moje pokazala. Ne? In tudi sam zdaj nazaj vidim, da sem popolnoma pretiraval. Ne? Res človek na dolgi rok pač ne more zjutri ob šestih vstati, pa zvečer jeti ob pol enih po noč, oziroma že drug dan spati. Ne? Pač ne zdržiš. Ne? In zdaj si uspem malo bolj pametno vse skupaj značrtovati. Kako pa vseeno ohranjaš energijo? Gre za telesno, gre za molitev, kje je največ treba posvetiti časa, na katerem področju in kakšne rutine rabeš, da, ker je vseeno fizično in duhovno zelo naporno najbrž? Izjemno naporno. Jaz združujem. Najbolj se počutim po kakem fajn fizičnem naporu. Tamle imamo srečo v naši komendi fajn gmajno, vzamem palce pa grem hoditi, tam lahko tudi molim, ne sam premišljujem, ampak res molim. Lahko molim čist prosto, lahko tudi kak rožni venc, ki mi je blizu, a ne? Je že ritem hoje, pa pa še rožni venc daje, bi rekel, duhovni ritem. Nekaj tudi telovadim, to doma, ob videoposnetkih enega Američana in je dober, ker pač začutim to svoje telo. Obenem pa hkrati si vzamem čas, to, do tega spoznanja sem tudi prišel, ne? Da si morem vzeti tako, kot sem si zdaj za tebe vzel, tako si za marsikoga drugega, si vzamem čas tudi za Boga in za Božjo besedo. Zanimivo je, da se mi včasih tepeta zdajle, prav zdaj to izkušam. Ne? Exodus pa dnevna Božja beseda. Ne? Dnevna Božja beseda mi je trenutno zelo nagovarjajoča z vsemi temi izzivi in iz stare zaveze ne? In iz Kristusovih časov, ne? Prerok, par dni nazaj, mislim, da glih v nedelo je bil, ne? V domačem kraju. V domačem kraju in evo, včeri me ruknejo zaradi tega, bi rekel, draginskega dodatka, ne vem, ti ne gledaš televizijo, ki imaš kaj bolj pametnega delati, jaz tudi ne. Ne, zato, ker sem tudi v Exodusu, ne? No, bravo, ja, vidiš, jaz tudi ne, ampak včeri so zlorabili eno zadevo in me prbil na prangera, ne, in me v bistvu sramotil na polno, ne. Težko je to zdržati, ampak krat si pa rečem nič novega pod soncem, ne? Že pred 2000 leti je bilo zelo podobno in verjetno še pred par 1000 leti prej. Kakorkoli, duhovno branje in premišljovanje mi je zelo pomembno. Ne? Ali je to dnevna Božja beseda ali pa premišljovanje, ta Exodus, ki tudi vleče, si pa včasih konkurirata. A ni zanimivo, kako to rutino, vsi vemo, da rabimo, ne? In telesno in duhovno, ampak kako jo zelo hitro opuščamo. Ne? Tipa, ko imaš zelo veliko konkurenčnih dejanj, si pa vsem očitno uspel se potruditi, da obe ohranjaš. Ne? Ja, ampak ni vse tako lepo, da bi zdaj se jaz hvalil, da mi uspe vsak dan ena ura. Včasih je to sam tisti blink, da preberem. Ne? Ampak veš, kaj je zanimivo? Še to, ne? Da sem včasih to klen, ali kaj je to? Je to lenoba, ali kaj je to? Malomarn celo. Da šele, ko nekaj zagusti pol, grem pa hiter Božjo besedo prebrati, ne? Mislim, sem sam nase jezen časih. Ne? Najboljši je pa ne zdaj za to, da bom jaz Gospodu ugajal, ampak čutim zaradi mene, ne zaradi Gospoda, zaradi mene je pa najboljši takrat, ko imam pa načrt in se tega načrta držim. Ne? Ko je čas za Gospoda, za Božjo besedo, molitev, premišljovanje, tist čas, ki je načrtovan, za katerega se svobodno odločim. Ko pa tebi, ki vsem sva že rekla prej, da si mal na desno hemisfero, ne, ki je malo bolj spontana, uspe te bojevniški načrti, ne, se jih vsem držati. Namreč opazam tudi zaradi sebe, ker tudi sam, ki sem malo bolj človek strukture, me taki načrti velikrat tudi ubijajo. Ne. Rabim vsem malo več spontanosti, ampak so lahko taki načrti pol tudi pot v cutting the curves, rečejo v Exodusu, oziroma v ubiranje bližnic. Dobro si to rekel in prav tu mi je pa iz Exodusa ključna vloga bratovščine. Ne? Še posebej ta vloga sidra, ki je najprej nisem še toliko štekal, zdaj jo pa zelo dobro štekam, ki
pač v vsakem primeru pomaga ostati na poti. Sej najboljše zdaj, ko srečam na kakih lahko tudi službenih dogodkih, ali pa kje koga, glih zanč sva z enim kolegom, se usedla k večeri, službeni večeri, a ne? Ker pozno je bila, pa se takle spogledama, pa reče, sem videl na Facebooku, da si v Exodusu, ne? Kaj bova zdaj s tem alkoholom, ne? Jaz sva rekla, ne bova, ne? Pa sva bila drug drugemu spodbuda, pa čeprav bi res bi pasal k tistemu kosu, ne vem kaj je bil, je bilo neko eno meso ali kaj, bi pasal na tisto vino, pa sva lepo v miru in v enem darovanju to lahko skupi šla čez, ne. Pa ni bil iz moje bratovščine, ampak iz ene druge, ampak lej že to, če pa bratovščina, kjer se pa poznamo, kjer si vsak teden povemo, kje padam, kje rastem, kje rabim pomoč, ne? Kje pa mi dobro gre, v smislu, da sem stabilen, pol je tolk, še toliko večja vrednost. Ne? Pa pri meni je en ver stabilnosti tudi Klaudija, žena. Ona je zelo modra ženska in ima eno, kak bi temu rekel, ima en globli pa širši uvid v to, da naj človek se obnaša v življenju, a sva prej rekla, zmerno, in pa kot da bi tekel maratona, ne? Torej razporedi sile in delaj načrt, mej načrt in mu sledi, a ne? To je tisto, kar me drži ali pa kar me spodbuja, seveda pa ni to zdaj, ne bi rad, da izpade pocukrano, kot da mi uspe vsak dan ena ura na kolenih, a ne? Dobro, ta z maratonom, res je to, moja izkušnja je taka, ne, ko si natreniran za 5:20 in bi mali maraton zlahka pretekel v 5:20, ampak kaj greš na ta velzga, ne smeš, moraš teči 5:40 na kilometer, drugač pač boš v 30. kilometru dol padel. Ne. Tako, točno to. Je zelo, zelo močna, sem jo osebno močno doživljal. Zdaj pa še zaključno vprašanje, da ustanva za foro pri tem Luna Parku, čeprav ga Mojzes ni imel. Imel je pa prehoče za Rdeče morje, kar je bilo po moje mal podoben vlaku smrti. Ko bojo te lučke ugasnile, ko se bo Luna Park zaprl, ne vem, koliko si navezan na funkcijo, pa koliko ne, ampak zna se morda zgoditi, da bi kaj pogrešal ali pa karkoli. Tudi, ko recimo ljudi je mladi, grejo na mladinsko izmenjavo ali pa na dolgotrajno prostovoljstvo, ne vem, v Nemčijo, imajo kulturni šok, ampak ko pridejo nazaj, niso vedeli, pa imajo večjega. Kako ti doživljaš zdaj vnaprej? Kaj bi se utegnilo zgoditi, katere nevarnosti bi lahko bile, pa če se boš v resnici razveselil? Lej, več kot 10 let sem bil strokovc tudi v poslanski skupini v stranki, tako da sem delal z prvo ligaši pravzaprav že dolgo. Sem velik tega videl, ne? 2008 je Nova Slovenija padla ven, to je bilo najbolj brutalno, ne? Videl sem pa tudi, kdaj pač pri vsakih volitvah se stvari malo premešajo, ljudje zamenjajo in mislim, zavedam se, da je to realen izziv, ki si ga omenil, ne? Meni je dober prijatelj in sodelavc Robi Ilc, glavni tajnik Nove Slovenije. Ko sem prisegel, rekel, lej, zdaj ti pa povem, je rekel Janez kot prijatelj in kot sodelavc ministru. Rekel je, da je to on slišal od enega nemškega kolega pred leti že. Ko se boš vselil v svojo lepo, veliko, prostorno pisarno, si na en konc, ki ga boš vedno lahko videl, postavi noter prazne škatle in vsak dan jih poglej. Te škatle so opomnik, da boš enkrat slejko prej pospravil svoje stvari noter to škatlo in šel. Meni se zdi to zelo zdrav pristop, ker ja, res, na taki odgovornosti so mi, zdaj pa ne vem, kak naj bi rekel, na razpolago stvari, na katere se zlahka navadiš ali pa udobja, na katera se zlahka navadiš. Seveda se na zunaj vidijo predvsem ta udobja, ne? Včasih mi kdo reče, lej, imaš pa vsej ta udobja, glede na to, koliko je težka odgovornost, ne? Kakorkoli, dobro avto, šofer, ne vem, da mi nekdo pripravi čaj in tak naprej, ja, veš, vse je pripravljeno, ne? Opomniki pripravljeni in tak naprej, vsi skrbijo za me. Ne? Skušam slediti eni preprostosti, to je pa Aleš Čerin imel kar velik vpliv na me, tudi skozi svoj blog preprostosti, ne? In vedno znova izkušam in si ponavljam in se zavedam, da funkcija pride in gre, jaz kot človek pa ostajam, ne, s tem, kar sem in tak želim ostati. No. In to je moje vodilo, verjetno ne bo najlažje, ko bo enkrat treba se stopiti, bo pa lažje, če se naprej zavedam in malo pripravljam na to. Ne. Ohranja zdravo pamet, pa da me ne potegnejo te udobnosti, pravzaprav se zanje zelo zahvaljujem, ker so v bistvu na mestu, jih potrebuješ, ko si
na taki odgovornosti, ker sicer bi pa še teže preživel ali pa še večkrat pregorel. Na drugi strani se pa pripravljam tudi na to, da pač bom spet kdaj s kolesom, z biciklejem hodil po Ljubljani ali pa z vlakom, kar mi je bilo pravzaprav prav veselje. Se voziti iz Trzina z vlakom. Sploh zdaj, ki jih je tvoj ministrski kolega prenovil. Tako, iz komende vlaka žal nimamo. Upam, da bomo imeli z letališča kdaj povezavo. Ne? No, sej, ne nazadnje, bo pa kdo rekel in prav bo imel, tudi minister se lahko z vlakom pa s kolesom vozi. Je pa res, da v takem mandatu, ko smo zdaj imeli, priložnosti ni za to, ne? Ker je to zgoščeno. Drugač pa ja. Funkcija pride in gre. Hvala, Janez, za ta pogovor. Vsi od nas se soočamo z različnimi bremeni in hvala, ker si bil zgled in na nek način učitelj, kako si jih nadeti in jih nositi, da se da. Jaz vedno rečem, tako kaj, veš, smo včasih govorili, nas Jugoslovanov pa Rusov je 100 milijonov, ne? Tako jaz vedno rečem, ne? Mene pa Boga je 100 milijonov, ne? A veš, jaz sem eden, pa je pa še Boga, pa, še ne? Bog, pa je 100 ne? Milijonov skupi. Pa je pravzaprav nešteto, ne? Nepremagljivo. Hvala tebi, Matej, za vabilo in za tvojo držo enega nenehnega motivatorja, pričevalca, tizga, ki rine naprej, predvsem za krepitev civilne družbe in vidim te kot enega izmed glavnih krivcev v pozitivnem smislu, da se ljudje odločamo za aktivno državljanstvo, aktivno držo nasploh in tudi ne nazadnje, da pričuješ s tem, da sta Simona odprta za življenje, ker se mi zdi, da več, ko bo teh pričevalcev, bolj bo tudi lepo in več bo upanja za prihodnost, tako da res hvala, zelo dragocen pogovor. Moram pa reči, da sva šla kar v globine, sem se tudi kar malo spotil. Balka na hiringu, ali kaj? Zanimivo vprašanje. Ja, primerljivo. No, veliko sreče še naprej in v morebitnih drugih mandatih na katerih koli funkcijah že. Kjer bo poklicano, hvala.